Čau, moje ime je Tina. Rada bi vas povabila na brezplačni webinar o YouTube-u, ki ga organizira Žan Nekrep. Žana poznam že ene 15 let. Bila sem na njegovih mnogih predavanjih, imel je top goste. Zmeraj je bilo zanimivo, tako da tudi tokrat bo, tako da, kaj ne rečem, ne zamuditi, jaz sigurno nam.